Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. Trenutno stanje slovenskega gospodarstva ni kaj preveč rožnato. Tako pravi predsednik obrtno-podjetniške zbornice Blaž Cvar in dodaja, da je lahko slovensko gospodarstvo v pričakovanju novega leta upravičeno zaskrbljeno. Ob vedno višjih stroških energentov in proizvodnje na splošno pa so zaskrbljujoče tudi napovedi vlade z področja plač in drugih dodatnih izplačil ter dajatev, ki v luči inflacije in manjšanja naročili iz tujine trenutno niso primerne za ohranjanje dobre gospodarske klime. Pri obrtno-podjetniški zbornici Slovenije v pričakovanju prihajajočega leta zaskrbljeno gledajo na prihodnost slovenskega gospodarstva. Zaskrbljujoč je upad gospodarske rasti, saj se ta po dvoletnem pozitivnem trendu sedaj občutno pomirja. Gospodarstvo je lahko vsaj v nekaterih panogah upravičeno zaskrbljeno. Namreč obrtno-podjetniška zbornica ima v svojem krogu, v svojem članstvu ravno panoge, ki ne tako prispevajo kot tej, bi rekel, pozitivni gospodarski rasti in že recimo avtoprevozniki, ki najprej čutijo neke vrste ohlajanje, nas opozarjajo, da je seveda že upad prevozov resen signal, da se pač je potrebno temu primerno seveda odzvati. Prav tako pri OZS v številnih panogah poslušajo tudi o zmanjševanju in preklicevanju naročil strani naših partnerskih držav v tujini. Zato je po mnenju Cvarja v trenutni gospodarski klimi neprimerno dodatno vznemirjati gospodarstvo s takšnimi napovedmi, kot jih je v zadnjem obdobju napovedala trenutna vlada. Z povišanjem obremenitev na področju davkov, z povišanjem obremenitev na področju zaposlenih, torej na področju kadrov, konkretno nova zakonodaja, ki je nekako že potrjena, torej nova davčna zakonodaja in seveda nove napovedi, kako bomo krajšali delovne čase, izjemno povišali plače. Cvar ob tem še dodaja, da se v principu seveda vsi strinjajo z višanjem plač, saj si delavci nedvomno zaslužijo primerno plačilo za opravljeno delo. In vsa ta dodatna izplačila si podjetja, ki so tega seveda zmožna, želijo in jih izplačujejo oziroma jih bodo izplačevala, a mnoga si tega ne morajo privoščiti. Ampak če je malha na pol prazna ali pa prazna, potem je pač nemogoče od gospodarstva to tudi zahtevati. Cvar je tudi izpostavil težave pri usklajevanju načrtov in ciljev med gospodarstvom ter vlado. Pravi, da je način komunikacije, ki ga uporablja aktualna vlada, popolnoma neprimeren. Predvsem smo že večkrat opozorili na komunikacijo, ki ni primerna, ko poteka preko medijev. Imamo inštitucije, kot je Ekonomsko-socialni svet, da se zadeve na različnih področjih sprememb zakonodaje vendarle prej uskladijo in v nekem trenutku smo že večkrat ugotovili, da se gospodarstvo, recimo temu podjetniki, po nepotrebnem znemirjajo na tak način, ko poteka ta komunikacija na neprimeren način. Predsednik obrtniške zbornice nam je tudi zaupal, da imajo v prihajajočem letu veliko ciljev, a te so ponovno pogojeni s primernim sodelovanjem vlade. Predvsem želimo korektno sodelovati pri pripravi takšne ali drugačne zakonodaje, ki jo ima pač v mislih vlada Republike Slovenije. Želimo prispevati čim bolj k temu, da vzpostavimo kar se da najbolj ugodno poslovno okolje za poslovanje obrtnikov in podjetnikov. Poleg tega pa bodo namenili tudi veliko pozornosti k izboljšanju njihovega informacijskega sistema, s čemer želijo izboljšati promocijo njihovih poklicev in tako med mladimi tudi uspodbuditi zanimanje za te poklice. Cvar je še dodal, da je seveda glavni cilj pozitivno prispevati k delovanju slovenskega gospodarstva in s tem poskrbeti, da bo naša celotna družba funkcionirala tako, kot mora. V uradnem listu bodo predvidoma še danes objavljeni zakoni, ki so jim volivci na novembrskih referendumih prižgali zeleno luč.
V sredo bodo tako v veljavo stopile tudi spremembe zakona o vladih, ki bodo prinesle njeno reorganizacijo. Listo kandidatov, ki bodo ob tem zasedli ministerska mesta, bo premier Robert Golob v državni zbor poslal v začetku januarja. Z dnem uveljavitve zakona bo štirim aktualnim ministrom prenehala funkcija, in sicer ministru za gospodarstvo Matjažu Hanu, ministru za okolje Urošu Brežanu, ministrici za digitalizacijo Emiliji Stojmenovi Duh in ministru za razvoj in evropsko kohezijsko politiko Aleksandru Jevšku. Sedanja ministra za izobraževanje, znanost in šport Igor Papič in za infrastrukturo Bojan Kumer, ki bosta ob reorganizaciji vlade po načrtih prevzela vodenje novih ministrstev, pa bosta morala po uveljavitvi zakona svojih funkcij odstopiti. Bolj kot novi ministri pa je žalostno dejstvo, da je Golobovi vladi s pomočjo prevaranih volivcev starostnikom uspelo uradno odzeti z zakonom zagotovljeno dolgotrajno oskrbo le 4 dni pred uveljavitvijo starega zakona. S prihodom hladnejšega obdobja se tudi v Sloveniji povečuje število različnih virusnih obolenj, med drugim gripe in respiratornega sincicijskega virusa, najpogostejšega povzročitelja akutnega bronhitisa majhnih otrok. O tem, kako se v prazničnem času zaščititi in ubraniti pred najhujšimi posledicami omenjenih in tudi drugih obolenj, se je s predsednico zdravniške zbornice, profesor dr. Bojano Beović, pogovarjal Janez Hočevar. Gripe in drugih virusnih obolenj v zadnjih 2 letih niti nismo zaznali toliko zaradi COVID-19, sedaj pa se število teh primerov povečuje. Zakaj po vašem prihaja do tega povečanega števila obolenj in ali obstaja kakšna korelacija med zmanjšanim številom primerov COVID-a in povečanim številom teh obolenj? Torej, tudi COVID-19 je še vedno kar zelo veliko. Na srečo pa ob teh velikih številkah okuženih nimamo toliko takih, ki bi potrebovali bolnišnično zdravljenje, ker je vendarle večji del slovenske populacije že zaščiten, bodi si s cepljenjem ali pa z že prebolelo boleznijo. Ostalih okužb dihal je bilo v preteklih letih manj, ker smo se pred COVID-19 ščitili prav na enak način, kot se lahko zaščitimo tudi proti drugim virusom, ki povzročajo okužbe dihal. Marsikatera od teh metod je še bolj učinkovita v preprečevanju recimo gripe ali pa okužbe z respiratornim sincicijskim virusom kot v preprečevanju COVID-19. Glede na povečano število teh obolenj v tem obdobju, hladni čas, leta, kakšen je pritisk na slovenske zdravstvene ustanove? Se soočajo s povečanim številom sprejema pacijentov in kdo prevladuje? Katere so tiste rizične skupine? Res je, število bolnikov, ki potrebujejo bolnišnično zdravljenje ali pa vsaj obravnavo v urgentni ambulanti zaradi okužb dihal, je že kar zelo, zelo veliko. Gre za tiste viroze, ki smo jih imeli že leta, desetletja. Temu se seveda prištevajo še bolniki, ki prihajajo zaradi COVID-19. Prevladujajo pa v vseh teh treh skupinah, pri treh okužbah in še ostalih virusnih okužbah dihal, ljudje, ki so posebej ranljivi, posebej občutljivi, predvsem gre za starejše ljudi in pa ljudi z resnimi kroničnimi boleznimi. Kaj torej svetujete Slovenkam in Slovencem, česa naj se držijo, da bodo prihajajoči novoletni prazniki, da jih bodo prebili s čim manj všečnostmi, cepljenje, preventivni ukrepi? Torej prav gotovo cepljenje tako proti gripi kot proti COVID-19 preprečuje hudo obliko bolezni. Predvsem je pomembno za ranljive skupine. Poleg tega pa so pomembni tudi še vsi ostali higienski ukrepi, kot jim rečemo, torej zadrževanje v prostorih, ki so dobro prezračeni, kjer ni preveč veliko ljudi. Če smo slučajno nekje, kjer je velika gneča, je še vedno zelo smiselno nositi masko, skrbiti za higieno rok. Na vsak način ne hodimo v nobeno družbo, v nobeno skupino ljudi, če imamo že znake in simptome bolezni. No, žal zlasti pri COVID-19 izločamo virus, torej smo kužni že predno zbolimo, zato moramo biti pozorni tudi, da ne gremo v kakšno gneč
večjo ali veliko družbo ljudi, če smo bili pred kratkim, pred nekaj dnevi, v stiku z nekom, ki je bil bolan. In morda še čisto za konec, glede na vse, kar se dogaja v slovenskem zdravstvu, kako vidite slovensko zdravstvo v letu 2023? Torej, slovensko zdravstvo vendarle ni tako zelo, zelo slabo, kot se pogosto govori po medijih. Še vedno naredimo za bolnike res vse, kar je lahko. So pa razmere seveda vedno slabše. Skozi leta se je to stanje poslabševalo, kar se tiče materialnih razmer, stanja bolnišnic in pa seveda tudi kadrovske strukture. Na to opozarjamo že nekaj časa in jaz mislim, da se bodo vendarle leta 2023 razmere začele postopno urejati. Vsi zdravstveni delavci smo pripravljeni še naprej delati, ampak seveda zelo težko pa je dolga leta delati v tako neurejenih razmerah. Gospa Bejović, najlepša hvala za vaše odgovore in pojasnila. Hvala tudi vam in srečno. Dan samostojnosti in enotnosti nam Slovencem predstavlja dan, ko smo bili enotni v želji, da zapustimo jugoslovansko-komunistično ječo narodov. A do plebiscita sploh ne bi prišlo, če ne bi prej Demos uveljavil svojega programa. Prav tako bi bil rezultat plebiscita lahko ogrožen, če bi se želeli osamosvojitelji maščevati. Takrat so bili vsi proti nam, a nam je kot narodu vseeno uspelo. V počastitev dneva samostojnosti in enotnosti je v Mariboru potekala okrogla miza z naslovom Od plebiscita do mednarodnega priznanja. Okroglo mizo je organizirala Alma Mater Europea, na njej pa so s svojimi prispevki sodelovali Lojze Peterle, Rudi Moge in Igor Omerza. Peterle je bil jasen, zgodba naše samostojnosti se je začela že mnogo pred plebiscitom. Če ne bi bilo tega navdiha, s katerim, ki se mu je zavezal Demos kot koalicija šestih strank, grem je stav, da brez te zmage ne bi bilo nobenega plebiscita. Mi smo delali za osamosvojitev od 16. maja naprej. Če ne, trdim, ne bi bili, ko smo bili izvani, ko smo bili napadeni, sposobni ta pravga odgovora. Enotnost pa ni bila univerzalna. Medtem ko je narod bil enoten, je bila politika razdeljena. Prav tako so bili na strani proti osamosvojitvi tudi vsi večji mediji in skoraj vse družbeno-politične organizacije. Glejte, še maja sem jaz poslušal, pa tudi do drug, radio državni, da bomo travo jedli, dobar dan, žalost in take stvari. Ne. Torej, nismo bili v vsem tako enotni, kot se zdi. Po razglasitvi samostojne države in vojni je prišlo do Brionske deklaracije, ki so jo mnogi Slovenci čutili kot izdajo plebiscitarne volje. Takratni poslanec Rudi Moge je opozoril, da so bili meseci do odhoda zadnjega vojaka JLA za Slovenijo nujno potrebni. Se je zgodilo to, da je skupščina sprejela šest stališč, na podlagi katerih so potem lahko šli na Brione na sestanek, tam sprejeli deklaracijo, ko so prišli nazaj, je bilo ogromno razočaranih ljudi, ampak mi smo vedeli nekateri, ki smo bili dolgo s tem, da je ta stvar bila dobra. Moge je dejal, da enotnosti za vsako ceno v dnevni politiki niti ni za pričakovati. Sam je bil dolgoletni poslanec LDS, nekdaj najmočnejše stranke v državi. Meni, da je bolj ključno v politiki, da se posluša svoje nasprotnike. So na eni strani tisti, ki so v poziciji in na drugi strani tisti, ki so v opoziciji. Pozicija ima stvar, da zakonito pelje svoje projekte in zakonodajo naprej. Opozicija ima pa to, da to lepo nadzira, varuje in pravi. In tukaj, mislim, ta konflikt je vstavljen, tu ne more biti enotnosti, ampak more biti spoštljiv dialog, more biti to, da se en drugega poslušamo in more biti na tem, da delamo vsi v dobro večine ljudi. Omerza pa meni, da je šlo pri osamosvojitvi res za nekaj izjemnega, saj smo imeli praktično vse proti sebi. Namreč, mi smo imeli jasen cilj, osamosvojitev, ne? Ampak imeli smo pa kar neki front odprtih. Prvič je bila mednarodna fronta, vse velike sile so bile dolg časa proti temu. Potem smo imeli fronto proti Jugoslaviji, predvsem proti Srbiji in Jugoslovanski ljudski armadi. Prišlo je do vojne zaradi tega tudi, ne? Potem smo imeli fronto znotraj Slovenije, imeli smo opozicijo
in pozicijo, ker je v redu, da je prišlo demokratičnih sprememb. Ampak tudi znotraj pozicije so bile težave, ne? Smo imeli spore. Ne? Se je razpadl Demos, še pred njim prišel iz Slovenija v OZN. Ne? Tako da smo in, ampak vse te stvari, vsi ti konflikti ali pa težave, kateri smo se na nekih ključnih točkah smo se vedno poenotili, kot je že prej povedal kolega Moge. Vedno smo se poenotili, čeprav je bilo prej težka usklajevanja. Ne vem, recimo 48 ur prej smo razglasili samostojnost, nismo imeli zastave. Ne? Prav tako je bilo ključno, da v slovenski osamosvojitvi ni bilo nikakršnega revanšizma. Za razliko od revolucije, ki je z bratomorno vojno naš narod razdelila, ga je osamosvojitev preko humanih pristopov spet združila. Znotraj Demosa je bila močna težnja, da gremo neko politično ilustracijo. Če bi mi šli takrat politično ilustracijo, mi ne bi dosegli plebiscitarnega rezultata, ker bi procep postavljen velik del slovenskega naroda. Ne? Demos in njegovi vodilni, Peterle, Pučnik, Janša, Bavčar, Bučar in ostali, so v težkih časih sprejeli pametne odločitve. Danes, kljub temu, da je stara nomenklatura obdržala velik del oblasti, vemo, da so bile pravilne, predvsem pa so bile pravične. Na svojo samostojno pot, sploh pa na način, kako smo prišli do svoje države, smo lahko Slovenci samo ponosni. Danes je v Gorici potekala prva predstavitev slovenske izdaje knjige Forum Sao Paulo in kulturna vojna venezuelskega avtorja Alejandra Peña Escluse. Predstavitev knjige je privabila veliko občinstvo, avtor pa je pojasnil grozljivo moč omrežij, ki mimo ljudi postavljajo vodje držav. Denar iz drog se iz Južne Amerike danes preko komunističnih posrednikov kanalizira tudi v evropske stranke, tudi stranke v Sloveniji. Poglejmo le nekaj utrinkov iz predstavitve knjige. They created Fidel Castro and Lula da Silva the Sao Paulo Forum. What is the Sao Paulo Forum? An organization that unites all Marxists in Latin America. The Sao Paulo Forum is very much related to drug trafficking, which means huge amounts of money to finance whatever they want. They are financing, the Sao Paulo Forum is financing the expansion to Europe. If you see that there are attacks on the family, attacks on religion, attacks on the Western culture, that is no coincidence. No coincidence. This is a plan, an organized plan, because communism and Western civilization, communism and Christianity cannot grow together. V zadnjem času po Evropi neposredno spodbojene ne samo z ideologijo, ampak tudi z denarjem. Iz Latinske Amerike pod okriljem foruma iz Sao Paula. Alejandro je že omenil stranko Podemos v Španiji. Ta stranka je skupaj s socialisti del vladajoče koalicije. Brez njih ne bilo španske vlade. Zdaj, Sloveniji imamo podobno stranko, ne, ki je tudi v sedanji vladni koaliciji, to je stranka Levica. Ko je ta stranka nastajala, smo pač lahko videli, da ljudje, ki so jo ustanavljali, da so bili ne samo povezani, ampak da so bili nekateri zaposleni na takratni venezuelski ambasadi. Se pravi, tukaj je kulturni marksizem, globalizem ima ta isti cilj, se pravi, posameznik, ki je dela morfne mase, do katerega lahko prideš brez kakršnih koli moralnih ovir. Ne, moralna vera, če bi to zelo konkretizirali, to je 10 božjih zapovedi. Ne. Tam so vsi nauki, ki omogočajo, da ljudje živimo v neki znosni, strpni družbi. Se pravi, če vas bo kdo videl s to knjigo, ne, pa bo pač taboro kulturnega marksizma ne bo rekel, da pač imate vi neke argumente, ki jih je potrebno poslušati, pa soočiti z drugo platjo, pa potem v dialogu pride do neke rešitve, ampak vas bodo skušali diskreditirati. Ne. Da ste kmetavzari, da nič ne veste, da je to neke nazadnjaške stvari, da je svet šel naprej, da je to danes drugače. Skratka, vse to, kar se pač uporablja iz tega arzenala kulturnega boja.
Prazniki, ki so dela prosti dnevi, bodo v letu 2023 za ljubitelje prostih dni zelo prijazno razporejeni. Na nedeljo namreč padeta le dva, na dneve od ponedeljka do petka pa 11. Praznovanje novega leta, 1. in 2. januar, bosta v nedeljo in ponedeljek. Nedelja bo tudi dan državnosti, 25. juni. Vsi ostali prazniki, ki so dela prosti dnevi, pa bodo med tednom. Praznik dela, 1. in 2. maj, ter Božič in dan samostojnosti in enotnosti, 25. in 26. december, bomo praznovali na ponedeljek in torek. Dan reformacije, 31. oktober, in dan vseh svetih, 1. november, bosta na torek in sredo. Prešernov dan, 8. februar, bo sreda, dan upora proti okupatorju bo četrtek, Marijinov nebovzetje pa torek. Izraelski politični veteran Benjamin Netanjahu je sporočil, da je uspešno zaključil pogajanja o oblikovanju nove vlade. Tako se bo vrnil na čelo vladajoče koalicije v Izraelu, katere sestava naj bi bila tokrat najbolj desna v zgodovini države. Le nekaj minut pred iztekom roka je po telefonu obvestil izraelskega predsednika z besedami: "Uspelo mi je sestaviti vlado." Novi stari izraelski premier Benjamin Netanjahu je tik pred iztekom podaljšanega roka za sestavo nove vlade obvestil izraelskega predsednika Isaka Herzoga, da mu je uspelo skleniti sporazum za sestavo nove administracije. Gospod predsednik, želel sem vas obvestiti, da mi je zaradi izjemne podpore javnosti, ki smo jo prejeli na volitvah, uspelo sestaviti vlado, ki bo skrbela za vse državljane Izraela in da jo nameravam vzpostaviti v najkrajšem možnem času. Dolgoletni premier Netanjahu, ki je vse od leta 1996 vladal kar 15 let, se tako po zmagi na novembrskih volitvah ponovno vrača na svoj stari položaj. Na volitvah je njegova desno-sredinska stranka Likud osvojila 32 sedežev v Knesetu in bo tako največja stranka v novi sestavi izraelskega parlamenta. Ključni za sestavo njegove vlade sta se izkazali stranki Judovska moč in religiozna sionistična stranka, pri katerih je osrednja točka programa za izitev palestinskega ekstremizma, ki se izvaja predvsem na območju Zahodnega brega. Zaradi skrbi, da bi sestava te vlade sprožila nova trenja v državi, so bila koalicijska pogajanja dolga in zapletena, a govorec Kneseta je potrdil, da so bile na koncu vendarle uspešna. Rad bi vas obvestil, da je v skladu s 13. točko temeljnega zakona o vladi kandidat za predsednika vlade, poslanec Kneseta Benjamin Netanjahu. Predsednika in mene obvestil, da mu je uspelo sestaviti vlado. Vodi obeh desno-konzervativnih strank bosta, kot vse kaže, prevzela pomembne položaje v Netanjahovem kabinetu. Bezalel Smotrih naj bi namreč prevzel mesto finančnega ministra, medtem ko bo Itamar Ben-Gvir verjetno postal minister za nacionalno varnost. Po besedah Levina pa naj bi se njuna položaja v kratkem potrdilo tudi v parlamentu. V skladu s 113. točko bo seja za sestavo vlade določena v 7 dneh. Kot se kaže, so se v Izraelu uspeli izogniti gospodarskim težavam se splošne draginje in inflacije, ter so sestavo nove vlade uspeli zaključiti politično turbulentno obdobje, a zdaj so vsi pogledi uprti na Zahodni breg, saj se z ustoličenjem novih ministrov pričakuje vžig novih trenj med državnimi oblastmi in palestinsko skupnostjo. Spomnimo, da je tam v zadnjem času prihajalo do več izgredov, predvsem po smrtonosnem napadu z nožem na izraelskega vojaka, čemur je sledila povečana prisotnost in aktivnost izraelskih oblasti na omenjenem področju. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Popoldne se bo od juga pooblačilo, ponekod na jugu bo rahel dež, jutri pa bo delno jasno, več oblačnosti bo na jugozahodu. Jutri bo delno jasno, zjutraj ponekod megleno ali pa še oblačno. Čez dan bo več oblačnosti v jugozahodni Sloveniji. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 3 do 3 na Goriškem in ob morju okoli 6, najviše dnevne od 3 do 9 na Primorskem do 12 stopinj Celzija. V četrtek bo v severovzhodni Sloveniji delno jasno, drugod bo pretežno oblačno, ponekod na Primorskem in Notranjskem bo rahlo deževalo. Pihal bo jugozahodni veter. V petek bo tudi na severovzhodu nekoliko bolj oblačno, prehodno bo rahlo deževalo tudi ponekod drugod po Sloveniji.
Dobrodošli nazaj v novicah. December je tisti mesec leta, ko se delajo obračuni in inventure. Je pa tudi najbolj vesel mesec za otroke, saj je to čas obdarovanja. Tako je bilo tudi v Tokiju, na Japonskem, kjer so letos božički uporabili prav posebna prevozna sredstva. Zakaj gre, si poglejmo v prispevku. In čeprav se običaji ob božiču razlikujejo od dežele do dežele, pa obisk božička, ki deli darila otrokom, še zmeraj ostaja tisti skupni imenovalec, ki druži večino sveta. Na Japonskem se božiček tokrat ni pripeljal v Sanmi, ampak v starodobniku Cadillacu Coupe de Ville. Zdi se mi, da lastniki starodobnikov svoje vozila le občudujejo. Toda moje najljubše opravilo je prikazovanje teh vozil drugim, kar jim ob slikanju selfijev izvabi nasmehe na obraze. In kdo drug je bil bolj vesel kot pa najmlajši, ki pridni ali ne vse leto čakajo na darila. Hiroyuki Wada si je tokrat omislil prav posebno transportno vozilo za svoje poslanstvo, ki širi radost tudi med tistimi, ki so že malo starejši, a se v srcu še zmeraj počutijo kot otroci. Danes je na cesti moj Cadillac izdelan leta 1959, ker je njegova rdeče-bela kombinacija primerna za Božič. Prav tako pa je barvno usklajen z mojim rdeče-belim kostumom Božička. A Wada ni deloval sam, čeprav je bil pobudnik tega originalnega načina obdarovanja. Na sveti večer se je v glavnem mestu Japonske zbrala množica lastnikov starodobnikov, ki so sodelovali na posebnem dobrodelnem dogodku in otrokom delili darila. Navdušeni so bili prav vsi udeleženci, tako otroci kot tudi božički. Starodobniki z ročnim menjalnikom so mi všeč in rad se počasi vozim s Fordovim modelom A po Tokiju. Ko se ob rdeči luči na semaforju ustavim, se otroci, moški in ženske nasmehnejo in me slikajo. V teh dneh je tu veliko turistov in številni me sprašujejo po znamki avtomobila. To je začetna točka pogovora, ki se nato nadaljuje z veliko gestikulacije. In prav to je tisto, kar povezuje ljudi z vsega sveta, namreč dobra volja, darila in starodobniki. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte Novo 24 TV še naprej. Čez nekaj trenutkov se bo začela oddaja Pregled leta. Lahko noč.